Danes so velik del prodajne pogače takšnim klasičnim limuzinam odščipnili mestni terenci. No, ampak v primerjavi z njimi ravno pri vožnji spoznamo glavne prednosti razreda C. Seveda tukaj ni kakšnega značilnega SUV vstopanja, tukaj se sedi zelo nizko in vozniški položaj je lahko posledično zelo športen, če si tega želite. In prednosti se kažejo tudi v manjšem zračnem uporu in posledično manjši porabi goriva. No, v primerjavi z mestnimi terenci pa moramo vseeno opozoriti na eno negativno lastnost takšne limuzine. Prek kakšnega visokega roba ali pa prek hitrostne ovire boste morali resnično po polžje na parkiranje, takole z odbijačem čez robnik pločnika pa kar lepo pozabite. Na trajnosti kraljujeta dva velika zaslona. Prvega pred voznikom že poznamo iz ostalih Mercedesovih modelov. Tale na sredini pa je odslej postavljen nekoliko nižje in vertikalno, po vzoru razreda S. Zaslon ima zares vrhunsko odzivnost. Vse funkcionalnosti zelo tekoče delujejo, na voljo pa je tudi bogatstvo informacij. No, nam je tudi zelo všeč, da lahko sistem Android Auto povežemo na brezžičen način. Je pa po drugi strani dobrodošla novost kapacitiven volanski obroč. To pomeni, da vse skozi zaznava dotika naših dlani in to je zelo dobro za delovanje asistenčnih sistemov. To pomeni, da recimo sistem Lane Assist ne potrebuje več tistih drobnih premikov volanskega obroča, ki nam pri udobnem križarjenju na avtocesti pogosto kar krevžljajo živce. Pred skoraj 40 leti, tako daleč je namreč že leto 1982, se je rodil Mercedes 190, predhodnik tega avtomobila. To je bil Baby Benz, torej najmanjši Mercedes, ampak danes na razred C gledamo nekoliko drugače. Tu ni več Baby Benz, v salonu imamo namreč kar nekaj manjših in pa cenejših Mercedesov, ampak avto za ljubitelje preverjenega, za ljubitelje klasike, za ljubitelje poslovnih limuzin ali pa karavanov.